Torej, kako očistiti Garmin ali pa kakšen koli drugi trak in ga pravilno vzdrževati, da bi zdržal čim bolj dolgo. Namreč ta trak vidimo, da je praktično nov, seveda, ampak v uporabi že najmanj eno leto na polno in zgleda bistvo ko nov, ne? Tako da, moj nasvet bi bil, kako jaz to počnem prvič, po vsaki vožnji odstranim tole baterijo, vidimo, da je tukaj malo hladno, je malo vlažno, seveda to je od Švica, ampak nič za to, to bomo dali malo na stran, potem pa ga pod vodo v bistvu vedno umijemo, ne, zdaj, tukaj vidimo, jaz primem vedno tukaj te čepe oziroma te nete, da ne bi voda noter tekla in ga probam iz obeh strani umiti dol vodo, tudi tukaj, tako, tudi ta elastični del in elektrode z vodo, tu še malo tak z roko, tako, ta je umit. Potem tudi elastični del užamemo, da voda ven steče. Vzamem eno brisačko in cel trak posušim, obrišem. Suh še namreč čisto ni. Popihamo ven, če bi kaka kapljica vode tukaj ostala, da ne bi slučajno na dolgi rok začelo to rjaveti, kakokoli. Tako, zdaj ga pa dam še posušiti. To je ok. Potem pa imamo še to baterijo. In sicer to pa enostavno samo obrišem vedno. Mogoče kdaj malo z vodico tudi, ampak nič za to. Da ne bi preveč vode na to gor in slučajno kam not, čeprav je to vseeno bi naj bilo diht, ampak to vseeno se obriše in tudi popiha te nete in trak je očiščen. Tako da sedaj ga samo pustimo, da se čisto posuši in ta trak bo zdržal, verjamem, da še najmanj eno leto, če ne več, brez da bi karkoli bil razcefran ali pa uničen. Vidimo tukaj, že sami lepljeni spoji so vsi ok, nič ni popokano, v glavnem vzdrževanje takega traka je pomembno, vseeno ni to poceni zadeva. Cirka 40 ali koliko evrov je, da bi to pač ostalo čim bolj dolgo v top